Si predstavljal, da se bomo zbudili v tak čas? Vprašala sem te že, v kakšen čas misliš, da se bomo zbudili, ko bo konec karantene. Karantena se je končala, nastala je knjiga, neka vrste naturalistična, znanstveno-fantastična, znanstvena TV serija v stilu Netflixa, samo da se vede, tako je napisala ena od danovih bralk, zvesti bralka na njegovem blogu. Zdaj pa zanima, si pričakoval takšno surrealistično situacijo? No, včasih se spomnim na tisto nanizanko tudi z Netflixa z naslovom Črno ogledalo, Black Mirror, in če bi jo posneli leta 2018 v tem prostoru, mislim, da bi lahko že kar celo serijo posneli. Je pa nekaj zanimivega, nekaj čudnih, nenavadnih stvari se dogaja, o tej čudnosti bova gotovo govorila še kasneje. Prvič je, recimo, da so na odru ljudje brez maske, pa v občinstvu tisti z masko. To pa je res nekaj novega, nenavadnega v tem gledališču, ki ga zdaj ustvarjamo in živimo. Jaz sem se v tem času tudi sam zabaval in tudi v tej knjigi Antropologija med štirimi stenami skušal ljudi zabavati, ker se mi zdi, da se lahko kadarkoli zabavamo. Ljudje se zabavajo v najbolj nemogočih situacijah in skušajo na ta način si olajšati vsak dan in preživeti. Svoje otroke smo začeli poučevati po spletu, imeli smo sestanke s sodelavci po Zoomu in Skypeu, družili smo se nadaljavo, nekateri smo prisostvovali, ne vem, večernim druženjem, zabavam, s kozarcem vina in smo si trkali potem ob zaslone in očitno to postaja vse bolj neka naša nova realnost. Nisem tuširala steklenice, nisem podila mladcev v kroksicah z igrišča, nisem pila Tom Collins koktejla in nisem bila na Zoomu, sem se pa podobno kot Dan in njegova družina ukvarjala pač z tisočimi različnimi deli, od tega, da mi je otrok metal rojstnodnevne balone v glavo, medtem ko sem bila jaz na telefonu. In hkrati pisala veliko več kot kadarkoli prej, bila zraven še učiteljica, nevrotična mati, skratka kuharica, ker mi ne gre najboljše, plus perica, skratka, bilo je naporno. Če je fenomen toaletnega papirja, še enkrat? Glej, ko greš po nakupovalnem središču, ko porivaš tisti voziček, ko gledaš samo pred sebe, ko imaš pred sabo tisto najkrajšo pot, po kateri lahko nakupiš stvari, in ko prideš v oddelek z čistili in z toaletnim papirjem, začutiš njegovo čistost. In to je tako v tistem ogromnem prostoru, ki se mi zdaj nasičen z virusi, nek tak mikrokozmos čistoče in kljub temu, da sem vedel, da ne smem pasti na to finto, sem šel takoj kupiti 2 velika zavoja toaletnega papirja, pa še gumijaste rokavice, pa čistila in vse ostalo. Ampak zdaj, ko vidim, kaj se dogaja nekaj mesecev oziroma nekaj tednov pravzaprav po koncu razglasitve epidemije, je, da gremo spet nazaj v lansko leto in to me pri vsem skupaj še najbolj skrbi. To si omenila tekače, jaz še zdaj recimo zadržim tih, ko mi pride nek tekač nasproti, ker ga prav vidim, kako izdihava te viruse v mene in pač zadržim sabo. Ampak če tvoj teč me premaga, nekaj ne teče, mislim, jaz ne tečem za njim, ampak če mi priteče nasproti, jaz se res tekačem, se vedno izognem po kolesarjem. Se mi zdi tako rahlo nevarni. Mislim, da je ta različica prihodnosti tudi najbolj distopična, torej da gremo spet nazaj in da ne bomo vzpostavili nekih novih oblik solidarnosti, ravno nasprotno, še bolj bomo vsak sebi drug proti drugemu. Jaz sem začel verjeti novim stvarem in meni je to, mislim, antropološko fascinantno. In še bolj fascinantno je, ne, da se delimo zdaj ta hip na leve pa desne, pa na rdeče pa bele, zdaj se delimo na tiste, ki verjamejo v maske in tiste, ki ne verjamejo v maske. In strah me je sveta z maskami in strah me je na to, tega, da bomo pristali na to, da se bomo družili po Zoomu in da bomo pili Tom Collins po Zoomu. Jaz pač tega ne bom počela, jaz bom šla v teatr, ok, če bo treba z masko, nekaj časa. Torej, tiste novice, ki so bolj šokantne, to, da je NATO vojska na mejah, jih seveda ljudje bolj delijo, bolj všečkajo, so bolj zanimive in od tega pa živijo tisti, ki vzdržujejo omrežje. Potem
svojih velikih hišah, lahko samo hahljajo in zabavajo v vseh teh zgodbah. To pa drži. Hkrati pa so tisti, ki seveda vzdržujejo ta omrežja, tudi največji dobičkarji te dobe. Recimo Zoom je eden od tistih, ki je dobesedno eksplodiral v tem času in tisti, ki vzdržujejo omrežja, so v tem času še bolj obogateli. Da ne omenjam tistih, ki so izkoristili ta čas za to, da nam stvari prodajajo na dom, kot je recimo Amazon. Jeff Bezos je svoje bogatstvo povečal, mislim, da tam nekje na 150 milijard dolarjev, pač nepredstavljivo. Jaz mislim, da je znanost ta hip res ogrožena. Tako, mislim, ker jih ne verjamemo več, strokovnjakom več ne zaupamo, zdravnikom več ne verjamemo. In tudi o tem pišem v enem od zapisov dr. Google. Torej, zato, ker ne moremo k zdravniku, ker težko pridemo do zdravnika, kot se je na ta dan, ko sem napisal ta zapis, zgodilo moja žena, ki je 62-krat klicala k zdravniku v zdravstveni dom in ker nikogar ni dobila, se je potem odpravila tja in lastnoročno uredila to zadevo, pokazala neki madež, ki se je pojavil že pred nekaj časa na nogi in poteklino in potem se je predpisali antibiotike, kajti verjetno je šlo za boreliozo. In če ne prideš do zdravnika, kdo ti potem pomaga? Ne, doktor Google se verjetno. Jaz bil zelo optimističen v tem času, mislim, res je to seveda hud mednarodni zdravstveni problem, ampak hkrati nam je prinesel prvič možnost mogoče sodelovanja v zgodovini človeštva, da imamo neko skupno intersubjektivno izkušnjo, torej da smo drug z drugim, da rešujemo nek skupen problem in da se na ta način pripravimo na še večje probleme, ki nas čakajo v prihodnosti.